Počnete, vidim. Kaj počnete drugače, v bistvu? Ja. Se mogoče še to vprašanje, kaj počnete, v bistvu ne vidimo vas toliko več v javnosti, mislim, politično? Ja, moram reči, da sem se pač umaknil iz političnega življenja, ker sem pač ocenil, da 20 let dela v politiki, zlasti sem bil 15 let skoraj večno, 16, predsednik stranke, ves čas v vladah, da je prav, da se malo umaknim, malo posvetim družini, tudi nekim svojim osebnim interesom, da lahko tudi zaživim privatno življenje, ker ko si v politiki, privatnega življenja ni. Moram pa reči, da me veliko ljudi nagovarja, da bi se vrnil v politiko, tako da upravljam določene pogovore in v jeseni se bom odločil, ali bomo ustanovili kakšno novo stranko, ker vidim, da ta politika v tem trenutku ji manjka veščin, ji manjka neke izkušenosti. In jaz mislim, da potrebujemo kakšno stranko, ki bi združevala ljudi, ki so že delovali v politiki, ki imajo neko politično kilometrino, ker ne glede na vse, časi so pa težki, vemo, da pač svet zahteva tudi izkušene politike, ne samo vedno nove obraze. To ste vi že povedali, kaj si mislite o novih obrazih. Ja, jaz sem že to povedal leta 2014. Hvala lepa. Pa še Mika, ne, to je za svoji človeka. Ne?